glede na razvojno stanje v regiji se mi zdi nujno, da se pogovarjamo o teh razvojno pomembnih vprašanjih. Izpostavili smo kar nekaj problemov, kar nekaj težav, tako ko je rekel moderator, rešitev je bilo malo manj, problemi so kompleksni, tako da je treba še dosti dela vlagati v te razvojne zadeve. Sicer, kar se pa tiče pa inovacij, sem vesel, da smo v okviru 10. razpisa za najboljšo inovacijo v Notranjsko-kraški regiji prejeli 17 inovacij. Nekatere od njih so zelo dobre, mislim, da tudi na svetovni ravni lahko prosperirajo, tako je jaz res srčno upam, da bo prišlo do komercializacije, ker to je bistvo inovacij. Izboljševanje lastnosti, ki jih izdelkov, ki jih potem prodamo. Tako da upam, da tukaj nam ponavadi malo zmanjka. Imamo dosti inovacij, pa potem zmanjka pri sami komercializaciji. Upam, da bo to drugače.